Lepo pozdravljeni in dobrodošli v prvem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Za začetek bi vam rad povedal eno zgodbo. Eno zgodbo o mladem fantu, ki je bil star 16 let. Izhajal je iz nepremožne družine in želel si je ustvariti bogatstvo. Želel je veliko zaslužiti, da bi si lahko privoščil jahto, da bi lahko bil v penziji že pri svojih 30 letih. Zato se je odločil, da se bo spravil v podjetniške vode. No, ta fant je danes star 25 let in se pravi 9 let kasneje mu še vedno ni uspelo priti do njegove jahte, do penzije. Vmes se mu je pa zgodilo tudi dosti slabih stvari. Med drugim to, da je odrastel in je ugotovil, da ni vse samo denar. So tudi druge stvari pomembne v življenju. Predvsem pa je pregorel v vmesnem času in je rabil dobro leto, skoraj 2 leti, da je vse prišel in dobil nazaj motivacijo, da bi sploh karkoli želel več ustvarjati naprej v življenju. In ta fant sem jaz. In zato se mi to zdi najpomembnejša lekcija za začetek v podjetništvu. Da se prvo zavedate, kaj podjetništvo sploh je, kaj lahko pričakujete od tega, kako zgleda vaš vsak dan, če ste podjetnik, kaj so dobre in slabe stvari in pa tudi zakaj, da razumete sebe, svoje motivatorje in da mogoče postavite motivatorje na pravilen način in ne na napačen način, ker to je edini način, da lahko na dolgi rok pridete potem do dejansko uspeha, ki si ga želite. Na začetku sem jaz motivacijo dobil samo v denarju, kolikor sem rekel, se pravi, hočem zaslužiti čim prej veliko denarja, da bom lahko v penziji, da bom lahko bogat. In čez čas se v bistvu ti podiš za cilji. Jaz sem dal 10-15 odličnih podjetniških idej za sabo, veliko je bilo neuspehov, nekaj malo tudi uspehov, ampak znotraj sebe se pa nisem počutil srečnega, nisem se počutil zadovoljnega. In to je normalno, danes razumem zakaj, zato ker sem lovil cilje. Lovil sem zmage za vogali, nisem znal poživati danes, v tem procesu. Potem se mi pa zgodi to, da sem v bistvu močno pregoril zaradi ene podjetniške zgodbe in mi se nič več ni dal. Šel sem v totalno drugi ekstrem. Šel sem v ekstrem tega, da bi raz živel nekje na planini, v neki mobilni hiški, brez denarja, brez vsega in samo prebiral knjige. Tako daleč sem šel. Rabil sem več kot eno leto, da sem se pobral in spet naprej zaživel, ker sem imel napačno pričakovanje od podjetništva. In tako mislim, da tudi ti po vsej verjetnosti v tem trenutku napačne stvari pričakuješ od podjetništva. Velika večina sploh mladostnikov, ko se spravijo podjetniške vode, pričakujejo, da je podjetništvo nekaj, s čimer lahko hitro veliko zaslužiš. Ampak te moram razočarati. Temu ni tako. Podjetništvo ni nekaj, kar ti bo iz danes ni jutri dalo ful denarja. Če hočeš na hitro zaslužiti, bodi na tegun, bodi dealer, oropaj banko, ko boš hitro zaslužil. V glavnem, bodi ena gnida od človeka, pa boš v kratkem času veliko zaslužil. Podjetništvo je pa odgovor na dolgi rok. Kako na dolgi rok, če boš priden, če boš ustvaril, kar te veseli, če boš ustvaril neko dodano vrednost uporabnikom, tvojim strankam, če boš delal nekaj, kar te izpopolnjuje, na dolgi rok lahko prinese tudi finančnemu dobrobitu. Spravo, lahko tudi zaslužiš. Zdaj, jaz verjamem, da me marsikdo v tem trenutku ne razume. Pa kaj ta blebeče, to ni res, jaz se s tem ne strinjam. In jaz te čist razumem. Razumem te zato, ker sem bil v isti poziciji. Ko sem bil star 16 let, sem imel priložnost poslušati predavanje enega uspešnega ameriškega podjetnika, ki je prišel na oder in je rekel eno stvar. Je rekel, koliko vas danes tukaj, vas je tukaj zato, ker hočete s podjetništvom veliko hitro zaslužiti. Večina je dvignila roke. Potem je pa rekel, ne. Samo ne. To ni prava stvar. Podjetništvo ni odgovor na to, da ne hitro zaslužiš. Takrat jaz ga isto nisem razumel. Sem rekel, pa kaj ta blebeče, pa ta ni normalen. Ne? Čutil sem pa neko pristnost v njegovih očeh. Čutil sem, da to, kar govori, je iskreno. In danes razumem, zakaj. Zato, ker je naredil isto napako, kot sem jaz naredil. Od napačne stvari je od podjetništva pričakoval in na neki točki je bil razočaran. Zato tudi jaz danes želim vam povedati, da prvo, kar morate, če želite pravilno postaviti svojo podjetniško pot, je prvo, kar poskušite narediti, da razumete sebe, zakaj želite biti podjetnik. Če je to izključno denar, ni nič narobe s tem. Lahko je. Tudi meni je bilo na začetku motivacija denar. In če je to tisto, kar je potrebno, da se spraviš v podjetniške vode na začetku, super. Ampak se zavedi, da na neki točki znaš ugotoviti, da ti to ne usrečuje več, da ti to ni več motivator in boš imel resne probleme najti novega motivatorja, nov razlog, nov purpose, nov why, zakaj počneš to, kar počneš. Ker mora se zavedati, da pa podjetništvo ni samo cansko življenje. Veliko odrekanja je zahtevno. Več let, tudi 10 let dela je potrebno, da prideš do nekih rezultatov. Zato jaz
podjetništvo enačim z vrhunskim športom. In na neki točki, če ne boste imeli pravilno postavljenega motivatorja, pravilnega odgovora, zakaj počnete to, kar počnete, se vam bo sesulo in boste pregoreli. In to so res težki časi, so pa tudi časi, ko največ zrasteš. Zdaj, če se zavedate tega že danes in me razumete, je mogoče potem boljši pristop, da se že zdaj vprašate, kaj radi počnete. V tem trenutku, kaj, v čem res uživate, kaj je tisto, kar vas osrečuje in bi bili pripravljeni delati tudi danes za ston. In ko dobite ta odgovor, že to je težko, ko dobite ta odgovor, potem se lahko vprašate, kako lahko jaz to monetiziram, na ta način, da lahko služim lep denar iz tega. In to je, po mojem mnenju, edini pravi način, kako na dolgi rok uspeti s podjetništvom. Zakaj? Ker ne boste iskali zadovoljstva v ciljih, ki so ekstremi, ki so kratkoročna, zelo kratkoročna zadovoljstva, ki pridejo in grejo in ko dosežeš nek cilj, že gledaš novega, ampak boste iskali zadovoljstvo v tem, kaj počnete danes. In potem takem vas nič ne more spraviti iz tira, da dejansko obupate na dolgi rok. Zakaj? Ker vi ste veseli, da lahko danes nekaj ustvarjate. Ne glede na to, kaj prinese jutri, ker jaz uživam v tem trenutku zdaj. Čisti primer je tega, zakaj nastajate videoposnetki, masterclass, zakaj je nastala moja knjiga, zakaj je nastal moj YouTube kanal. Ker jaz uživam v kreiranju vsebine. Jaz uživam v tem trenutku sedaj. Ne bom užival potem, ko bo prihajalo ugledi. To me ne zanima. Ne smem biti to motivator, ker potem si hitro razočaran. Ne? In to je edini način, da jaz vem, da na dolgi rok dejansko lahko nekaj dosežeš. Zato, ker imaš postavljen pravilno motivacijo in pa ta feedback loop, kaj ti prinaša zadovoljstvo. In če ste si vi danes sposobni to organizirati, v svoj vsak dan imate sigurno boljši recept za uspeh na dolgi rok. Torej, fokusiram se, da delam tisto, kar me veseli danes, vse skupaj mora pa peljati v smeri tega, da pelje k nekemu cilju, nekemu finančnemu dobrobitu, ker drugače to ni podjetništvo. Se pravi, če ne boste zaslužili, potem ni podjetništvo, ampak je hobi. Ne? Ampak ne smete se pa tudi obremenjevati, da bo to prišlo. Najhuje, ko si mladi, danes nismo prilični sami do sebe. Pričakujemo od sebe, da bomo iz danes jutri zaslužili ogromne količine denarja, da bomo milijonarji, da bomo uspešni, ampak to enostavno ni realno. Če pogledate, povprečna starost CEO-ja v Silicon Valley je 39 let. Vi ste stari koliko? 16, 20, 25, 30. Težko je in neumno, da bo pričakovati samo sebe, da bote tako uspešni, kot oni iz danes na jutri. Imejte realna pričakovanja. Predvsem pa, ko sem jaz naredil eno spremembo v življenju, ko sem spremenil to, da hočem iz danes na jutri nekaj veliko zaslužiti, ko sem si postavil neumne cilje, v enem letu mi bo to uspel, bom bogat, bom milijonar, karkoli, ne. Ko sem to spremenil na način, da mi je čisto vseeno, da to pride, da jaz živim življenje danes, v tem trenutku, in da moram jaz poskrbeti, da je meni danes lepo, ker ta danes je na koncu v bistvu predstavlja en delček mojega življenja in teh danes je veliko več, kot tistih ciljev, ko jih dosežeš, tiste milisekunde veselja, ki trajajo. Ne? In jaz moram poskrbeti, da sem jaz danes zadovoljen, da danes živim, ne tisto, hočem priti do cilja in bom takrat oživil, ker ne boš, ker boš takoj nove cilje iskal naprej. Ne? Ko sem to spremenil in dejansko sem si organiziral dan tako, da počnem tisto, kar me veseli, seveda sem zraven dal še vse ostale stvari, ki niso samo podjetništvo, šport, zdravje, ljubezen, tudi to je zelo pomembno. In vse to pa pelje k končnemu rezultatu, ampak se ne obremenjujem, kdaj bo ta rezultat prišel in v kolikšni meri. Obremenjujem se s tem, da vsak dan naredim nekaj v tej smeri, ampak v mejah normale, da sem jaz danes vesel in zadovoljen. Zato se mi zdi zelo pomembno to za vas, da se zavedate, da podjetništvo ni šprint. Jaz sem včasih šprintu. Ampak tudi če je bil Usain Bolt, ne, lahko šprintaš samo določen čas, potem pregoriš, se zmatraš. Podjetništvo je življenje, je maraton. Se pravi, morate imeti nek easy tempo, ki vas pelje v svoji smeri. Kako izgleda vsak dan podjetnika? Edina prednost, ki jo kot podjetnik imaš, je to, da si sam svoj šef. To pomeni, da si lahko načeloma, če pravilno organizira stvari, vzameš katerikoli dan želiš fraj. Seveda, če nimaš nobenih sestankov, če si pravilno organiziral. To je nekak edina prednost, ki jo jaz vidim kot podjetnik, da si lahko sam organiziraš svoj vsak dan, da lahko sam organiziraš vse okoli svojega življenja. In za marsikoga je to velik izziv. Samo kontrola, samo disciplina, nadzor. Ne smeš pretiravati, ne smeš preveč delati, ne smeš premalo. Balance is the key. In že ta lastnost je včasih težko. In že to lastnost si včasih težko lahko pač privzgojite, ampak to je praksa. Potem si morate zavedati, da druga velika prednost podjetnika je to, da če bo dolgo časa delal to, kar ga veseli in je v tem res dober in ga to izpopolnjuje, bo po vsej verjetnosti tudi zaslužil veliko denarja. In to je nekak eden izmed edinih načinov, kako v družbi postati res izjemno bogat. Lahko si tudi izjemen športnik, lahko zadaneš na lotu, ampak nekak s podjetništvom se to da skoraj zagotovo narediti, če dovolj dolgo ustrajate. Ne?
In zakaj je to pomembno? Če si predstavljate, ne vem, da imate plačo 2000 evrov, 3000 evrov, da ste nek doktor, karkoli, ne? Se pravi, je v redu plača. Če si boste malo pogledali, koliko stanejo, naprimer, neke res luksuzne dobrine na tem svetu, se pravi, koliko rabiš, da si lahko prevoščiš jahto, koliko rabiš, da si lahko prevoščiš res ne, neko vilo, nek rek luksuzen športen avtomobil, če želite to izkusiti v življenju, boste hitro ugotovili, da je edini način, da to dosežete, da imate neko podjetje. Ker podjetje lahko ta strošek enostavno amortizira, če je dovolj veliko in dovolj uspešno, medtem ko ti kot plača, kot oseba, skor nikoli, razen če si 1% izjemnih vrhunskih športnikov ali najboljših ljudi na svetu. Ne. Čisti primer, neka jahta, ki stane čez milijon evrov, ne, vas bo hitro koštala tam 15-20 tisoč evrov na mesec. S plačo si tega ne morete provoščiti. Edini način je podjetje. Tako da to je še ena velika dodana vrednost, ki jo prinaša podjetništvo, se pravi možnost, da izkusite tudi del življenja, ki ga večina nikoli ne bo mogla, ampak boste zato morali leta, desetletja, 100 let, 20 letja garati in se odrekati, da boste to dosegali. Ni vse tako rožnato, nič ni enosmerno, veliko dela bo potrebno in tudi odrekanja. In potem se lahko mora človek tudi vprašati, koliko sem pa jaz pripravljen plačati za ta rezultat. Koliko sploh si želim? A res rabim to jahto? A res, a je a mogoče dosti jadrnica, ki stane 50 tisoč evrov? A res sploh rabim jadrnico? Je lahko najamem. Več odgovorov je na to, kar si vi želite, pa tudi morate se zavedati, kaj si sploh vi želite, kaj vam pa drugi usiljujejo. Ne? Se pravi, to, kar si vi mislite, da si želite, je lahko usiljena ideja nekih TikTokov, nekih Instagram reelsov, postov, ljudi, ki izkazujejo neko nerealno življenje in vam dajo pritisk na vas oziroma vaše želje, vi pa to tudi morate imeti. Tudi včasih morate tudi to malo razmisliti, kaj sploh želim in koliko sem pripravljen jaz plačati za to, da to dobim. A ne? Ker če mogoče cenite kakšne druge stvari, mogoče raj cenite družino, pravilno odnos za otroki, se treba malo zamisliti, ne, in postaviti svoje prioritete v življenju. Nikoli pa ne iti samo v en ekstrem. Nikoli ne iti samo v podjetništvo, zdaj bom pa samo v svoj prosti čas samo v to vlago, ker boste na dolgi rok na slabšem. Ker boste zanemarjali druge stvari, ki so vam prav tako pomembne in vas delajo srečnega. Ker končni rezultat te poti mora biti sreča, ne denar. Ne? In če boste na koncu imeli veliko denarja, pa ne boste imeli niti žene, niti otrok, niti zdravja, boste imeli 100-160 kil, boste umirali praktično, to ni rešitev. Zato morate vso to pot v bistvu imeti pod kontrolo in zagotoviti dovolj drugih aktivnosti, ki so vam pomembne v življenju. Šport, ljubezen, spoznavanje sebe, tudi da si kaj prvošče, da grete na kakšno potovanje in tako. Tako da ni vse v enem ekstremu. Potem se morate pa zavedati, kaj so pa neke slabosti podjetniškega življenja, je pa to, da v bistvu si nase date eno veliko odgovornost, na svoj hrbet se naložite eno veliko odgovornost, ki jo pa ne morete kratko iz danes na jutri preložiti na nekoga drugega ali pa dati dol. Ne. Govorimo o podjetju in v podjetju so pa vam tudi ljudje, so ljudi, ki pričakujejo nekaj od vas, so odvisni od vas. To pač pomeni, da vam lahko tudi čez vikend telefon zvoni, da nikoli več dopust ne bo isti, kot je bil prej. Sicer je to vse stvar vaše organizacije, kako si boste organizirali. Se morate pa zavedati, da boste imeli eno ogromno odgovornost na svojem hrbtu, ki da boste mogli iz danes na jutri sve znebiti. Ljudje bojo pričakovali veliko od vas in ta odgovornost so v bistvu vse skrbi. In tukaj spet prijemo do tega, da morate biti vi pri sebi, da morate osebnostno dovolj hitro rasti, ne? Da ste sposobni ves ta stres nazirati, so to odgovornost manažirati, da ste sposobni imeti ljudi na pravem mestu, ki prevzemajo del te odgovornosti in pa da razumete pač, da na tem svetu nič ne pride samo od sebe. Ni vse tako rožnato. Nekdo ima pač raje, da pride v službo ob 7 in jo zapusti ob 3 in takrat pozabi na vse. Kot podjetnik tega ne boste mogli narediti, ker boste konstantno razmišljati, kaj se v tem trenutku dogaja, ali vse pod kontrolo, kaj moramo jutri paziti, kaj moramo paziti čez 5, čez 10. Vmes pa prehajajo kup enih situacij, ki jih nisi predvidel in jih moraš konstantno reševati. In ponavadi ravno ti kot lastnik, kot direktor, rešuješ največje probleme, konstantno. In to je potem tvoja služba, reševanje izzivov. Ko prideš do tako visoke situacije, na začetku, ko pa si ne moreš privoščiti veliko ljudi, ne, v firmi, da jim daš odgovornost, da v bistvu preložiš del odgovornosti, pa vse to rešuješ sam. In to je isto zelo pomembna stvar pri podjetniku, v bistvu, da ste sposobni sami reševati izzive, probleme, najdati znanje, se učiti hitro in tako naprej. To je neka osnova za ta masterclass, ker se mi je zelo pomenilo, da razumete sploh, kaj pričakujete od podjetniškega življenja, kaj so realna pričakovanja, kaj niso, kaj od vas to zahteva, prednosti in slabosti in to je uvod tega masterklasa. Vse ostalo, kar je tudi zelo pomembno in tudi teh točk, ki sem jih že omenil, se bomo še malo bolj podrobno dotaknili v nadaljevanju tega masterklasa. Hvala, ker ste bili z mano.
se vidimo v naslednjih videih. Za konec pa se moram zahvaliti še seveda sponzorjem tega masterklasa kavnadomu.si, najboljše kavne kapsule in kavni aparati za Dolce Gusto sisteme in pa seveda sandimuhlič.si, moja spletna stran, kjer imate na voljo fulenih informacij, znanja in pa tudi mojo knjigo, kjer sem opisal celo svoje pot čez podjetniške izkušnje, dost podrobno, pa ne samo o podjetništvu, tudi o puncah in vseh drugih lekcijah, ki sem se jih naučil, sem jih zapisal v tej knjigi. Hvala, se vidimo v naslednjem masterklasu.